Jašper, veliki boj tudi v Šentjurju, vaša ocena današnjega srečanja? Mislim, da smo bili več kot dostojni nasprotnik, pa tudi sam osebno mislim, da bi to tekmo lahko dobili. Če sem pošten, 90% tekme smo bili mi tisti, ki smo narekovali ritem in vodili, tekmo smo izgubili pa v pičlih 2 minutah od rezultata 72-70 za nas do praktične serije 9-0, ker smo nerazumsko naredili nekaj napak, prej nismo praktično naredili, skratka. Zmeli smo tekmo za minut, 2 minut. Zdi pa se mi, glede na številne spremembe, tako pri vas kot pri Šentjurju, da je bila igra na dokaj visokem nivoju. Kar se nas tiče, jaz sem prepričan, da mi lahko napredujemo iz tekmo v tekmo, da ta mlada ekipa pač tudi nekaj potrebuje časa. Smo res zelo mladi in jaz sem določenih stvari danes tukaj na našem tekmi vesel, kako smo odigrali, ampak nas pa čaka, da bomo pa bili sposobni recimo takšno tekmo tudi dobiti, bili 40 minut, da bomo mogli biti zbrani. Cilji v tej sezoni? Mi si cilje tako postavljamo, naš primaren cilj je vedno naslovano bil, da nekatere mlade igralce še pač pošljamo v pravi profesionalni svet. Tudi letos pač je nek paket pripravljen, ki se mu posvečamo, pa že za naprej tudi je nekaj pripravljeno. V drugi strani rezultatsko gledamo, pa seveda želimo tiste šesterice. Še morda samo v koncu na kratko, vaše mnenje o ekipi Šentjurja? Kaj ne rečem, Šentjur vedno se stal, se pravi, ne za pomočjo, se pravi, kvalitetnih tujcev za slovenske razmere, konkurenčno ekipo in seveda tudi na Hrušnicu izredno težko zmagovati, tako da jaz mislim, da je Šentjur za moj vkus, tako no, kako jaz kolegiram to, sta Šentjur pa Maribor po sestavah ekipe najmočnejše ekipe.